Za ocvirkovco rabimo testo, enako kot za kruh, se pravi kvašeno testo. To testo je že vzhajalo, no, recept za kvašeno testo poznate, tako kot za kruh. To bom zdaj izvaljal. Zvaljeno je, na primerno debelino, tako se po občutku, ne pretenko, ne predebilo. Namazal bom, to testo bom namazal z žvrkljanimi jajci. Jajce pa kislo smetano sem dodal sem kislo smetano. Za boljši vkus imam tukaj prekajen sir. Bom potresel to. To da tak fin vkus, ker je prekajen. Tako. Sledijo ocvirki. Ne skoparimo z ocvirki. No, tole bo zdaj kar dovolj. Takole. Zdaj pa to zvijemo. Pomažemo, da se bolj sprime. In damo v pekač. To bo zdaj vzhajal ene 15 minut. Takole, cvilko se je lepo vzhajala. Takole jo prebodemo, zaradi tega, da se vzhaja ven. In jo premažemo. Jajčno raztopino, sto zastrli jajci s tepenemi, smo dodali motor, smo dodali kislo smetano. Tako. In potresemo, enako delamo s kruhom, ga namažemo na vrhu, pa potresemo. To so pa bučna semena, sezamova semena in lanena. Smeta.